Način ločevanja in zbiranja odpadkov na ekoloških otokih bodo v prihodnjih mesecih preverili na terenu, v vseh 8 občinah, v katerih jih s tovornjaki tudi odvažajo. To nalogo od ponedeljka vestno opravlja Blaž Bučar v sklopu poklicne rehabilitacije. Začel je v Bršljinu. Odzivi so zelo dobri, no? Podpirajo našo akcijo, želeli bi si občani tudi več takega nadzora. Vsi pravijo sicer, da ločujejo pravilno, da so drugi problem. Marsikje to drži, saj trud mnogih pokvarijo posamezniki, ki v zabojnike zmečejo vse možno, kar vanje ne sodi. Stanje je pa recimo, da več kot polovica je prav ločeno. Ali prideš pa do smetnjakov, potem ko je pa katastrofa, no? Je pa kot tukaj tudi vidimo, pa problem za mešane komunalne odpadke recimo ne sodijo, ne? Za biološke, to je treba vse ločevati. Se pa hrano najde tudi v zabojnikih z embalažo in steklom. Na pravilnost odlaganja odpadkov Blaž tudi opominja občane in jim deli obvestila. Da nagovorimo morda še tiste ljudi, tiste občane, ki si s temi splošnimi pristopi, splošnimi obvestili nismo dotaknili, jih nismo nagovorili in zato smo v bistvu se odločili za tak nekoliko bolj oseben, bolj neposreden pristop. Pogosto ljudje tarnajo, da je premalo zabojnikov za ločevanje odpadkov, je še povedal Blaž. Ko smo se spustili v temeljitejše analize, pa ugotavljamo, da prostora v bistvu je dovolj, samo da ljudje ne izkoristijo vse te prostore v zabojnikih, ne, ker niso odpadki pravilno ločeni. Ne. In se hitro napolnijo. Jaz stanujem v bloku in poznam to situacijo zelo dobro. In kakšna je? Zelo slaba. Slabo ločujejo odpadke. Ločujete odpadke? Če ja, zakaj je to pomembno? Če ne, zakaj ne? Ja, ločujemo, ker pač zelo pomembno imamo čist svet, čisto okolico okoli sebe. Bi mogli ljudje se malo bolj posvetiti temu, da bi rešili ta problem, svet. Ločujemo doma. Zakaj je to pomembno? Za naravo, za vse. Ker nekaterim se to ne zdi pomembno, ne? Ja, meni se, naprimer, zdi. Na področju varovanja okolja je potrebno predvsem ozaveščanje, podarja direktor komunale Gregor Klemenčič. V prvi fazi, še enkrat podarjam, bo nadzor s strani komunale, ker komunala kaznovati ne mora. Naš namen je, da obveščamo in ozaveščamo ljudi. Če na najbolj kritičnih območjih ne bo premikov, pa sledijo nadzor z inšpekcijo in temu ustrezne posledice, dodaja.